Lepo pozdravljeni gledalci televizije Exodus. Z vami sem, da premišljujemo pripravi na advent ob 5. dnevu. Naslov tega premišljanja je Bog nas išče in nam želi biti blizu po vodi. Kolikokrat smo bili danes že v stiku z vodo? Povabim vas, da se ustavimo za nekaj sekund in poskusimo ozavestiti. Neverjetno kolikokrat. Če samo pomislimo na vse, kar smo doživeli od zjutraj, ko smo se prebudili, se umili do zdaj. Če ne bi bilo vode, bi pravzaprav ne mogli živeti. Čeprav se tega pogosto ne zavedamo in imamo celo pregovor, da voda še za čevelj ni dobra. Ko sem enkrat malo brskal po internetu, sem odkril, da nekateri pravijo, da smo kot vreča vode. V našem organizmu je namreč od 60 do 75% vode. Če bi ne bilo toliko, bi že v nekaj dneh zaznali težke posledice. Brez hrane človek lahko živi do 40 in več dni. Brez vode samo nekaj dni. Seveda na to vse vplivajo razni dejavniki. Ko beremo Sveto pismo, lahko vidimo, kako nam naša želja po vodi ne razkriva samo te naše življenjske potrebe po vodi, temveč tudi po Bogu samemu. Psalmist pravi: kako hrepeni jelen po potokih voda, tako hrepeni moja duša po tebi, o Bog. Ko se torej zavemo svoje želje po vodi, se lahko ob tem spomnimo tudi na to, kako našo notranjost, našo dušo, našega duha želja po Bogu. Naša telesna želja tako ni več samo telesna, temveč je tudi duhovna. Tako lahko naše zaužitje vode postane priložnost, da se zavemo tudi bližine Boga po Jezusu Kristusu v Svetem Duhu, kako lahko samo On poteši v polnosti našo željo po njem, ki je ljubezen sama. Samo v njem je polno življenja, samo v njem smo v polnosti ljubljeni, sprejeti, cenjeni. Po vodi nam je omogočen tudi počitek, kot pravi psalmist. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka, na zelenih pašnikih mi daje želišče, vodam počitka me vodi. On nam daje počitek, ko nam daje možnost, da smo lahko deležni vode na najrazličnejše načine. Ko gledamo vodo, jo lahko v duhu Svetega pisma vidimo kot materino naročje, iz katerega se poraja življenje in vse žive stvari. Na prvi strani Svetega pisma je zapisano, kako je Božji duh vel nad vodami in jih posvečeval in dal rodovitnost. Bog je rekel, živa bitja naj mrgolijo v vodah in ptice naj letajo nad zemljo pod nebesnim svodom. Bog je ustvaril velike morske živali in vsa živa bitja, ki se gibljajo in mrgolijo v vodah, po njihovih vrstah. Po načrtu Boga in njegovi zaslonski ljubezni se življenje poraja v vodi in po vodi. Vse rastline, živali in ljudje potrebujemo vodo, da lahko nastanemo in se razvijamo. To lahko še posebej vedno znova opazimo, ko gledamo naravo in vidimo, kaj se zgodi, ko po suhem obdobju pade dež. Voda vse oživi, poživi in okrepi. Ko gledamo vodo in zaužijemo, lahko se ob tem tudi spomnimo na Jezusa, ki je sam sebe razglasil za vir žive vode. V Janezovem evangeliju, 7. poglavju pravi: na zadnji veliki dan praznika je Jezus stal in zaklical: če je kdo žejen, naj pride k meni, naj pije. Kdor veruje vame, bodo, kako pravi pismo, iz njegovega osrčja tekle reke žive vode. To pa je rekel v duhu
ki ga bodo prijeli tisti, kateri bodo prijeli vero vanj. Če sprejmemo veri te Jezusove besede in jih verjamemo, se lahko ob vodi spomnimo na Svetega Duha, saj simbolizira tudi njega. To je Jezus še bolj jasno povedal, ko se je pogovarjal s Samarijanko in je rekel, če bi poznala Božji dar in če bi vedela, kdo ti pravi, daj mi piti, bi ga ti prosila in dal bi ti žive vode. Žena Samarijanka mu pravi, Gospod, pa ti nimaš čim zajeti in vodnjak je globok, odkot boš torej vel ti živo vodo? Si bar ti večji kot Jakob, ki nam je dal ta vodnjak. In je iz njega pil on sam, njegovi sinovi, njegova živina. Jezus pa je takrat mirno odgovoril Samarijanki in je rekel, vsak, kdor pije od vode, te vode, bo spet žejen. Kdo pa bi bil od vode, ki mu bom jaz dal, ne bo nikoli žejen, ampak bo voda, katero mu bom dal, postala v njem izvir vode, ki teče v večno življenje. Sveti Duh je torej ta živa voda. Ko smo bili krščeni, je postal v nas vrelec vode, ki žubori v večno življenje. Ko torej pijemo vodo, lahko zavestimo tudi navzočnost Svetega Duha in polnosti življenja, ki nam je dano po njem, po njegovi navzočnosti, njegovem delovanju v nas. Voda simbolizira tudi duhovno prenovo ali odpuščanje. Ko je Jezus pred zadnjo večerjo umil noge svojim učencem in je prišel do Petra, se lahko spomnimo, je Peter rekel, ne boš mi umival nog, nikoli ne. Jezus mu odgovori, če te ne umijem, nimaš deleža pri meni. To vlogo je Bog dal vodi že po proroku Ezekielu, ko pravi, da nas bo vse pokropil z vodo, da bomo očiščeni. Vseh nečistosti in veliko nas bo očistil. In dal nam bo novo srce, novega duha v našo notranjost. Odstranil bo to naše kamnito srce in nam dal meseno srce. Svojega duha, da nam vašo notranjost iztorim, da boste ravnali po mojih zakonih. Notranje očiščenje in prerojenje se v novi zavezi zgodi po krstni vodi. Seveda nima voda sama po sebi te moči, temveč zaradi navzočnosti Svetega Duha. To prerojenje je Jezus povedal, ko se je pogovarjal z Nikodemom, kot vemo in beremo pri Janezu, ko mu pravi, resnično povem ti, če se kdo ne rodi iz vode in duha, ne more priti Božje kraljestvo. Na to rojstvo nas na poseben način spominja blagoslovljena voda v kropilniku ob vstopu v cerkev, lahko pa tudi doma, če imamo kropilnik z blagoslovljeno vodo. Seveda pa se lahko in smemo spomniti na dar tega novega življenja v Kristusu, po Svetem Duhu, vedno tudi, ko pijemo vodo, zaužijemo vodo. Na ta način se spomnimo na to, da smo Božji ljubljeni sinovi in hčere in ozavestimo to milost, to dragocenost novega življenja in se zahvalimo Bogu Očetu po Kristusu. Spomnimo se lahko tudi, ko pijemo vodo, na Jezusov krst v reki Jordan in kako se je potem po krstu, ko je stopil Jezus iz vode, so se odprla nebesa in kako je priletel golob, se spuščal in prihajal naden in takrat se je zaslišal glas, ki je rekel, ta je moj ljubljeni sin, nad katerim imam veselje. Podobno, kot je oče povedal Jezusu, je tudi povedal vsakemu izmed nas, ko smo bili krščeni. Ti si moj ljubljeni sin, ti si moja ljubljena hči, zelo sem te vesel. Ko torej zauživamo vodo, ko se umivamo, kopamo, smo v vodi, plavamo, lahko ozaveščamo to novo življenje, ki nam je bilo dano po krstu, ki se obnavlja vedno znova pri vsaki sveti maši, zakramentu svete spovedi, seveda tudi molitvi, ko dopustimo Bogu, da nam po Kristusu
Sveti Duh razodeva to naše dostojanstvo. Vzemimo si jutri čez dan morda čas, da se ustavimo ob vodi v kozarcu ali vrču, ali zunaj potoku, jezeru, kakih 15 minut. Zavejmo se navzočnosti Boga Očeta in Sina v Svetem Duhu, ko naredimo počasi znamenje križa. V tišini in molku glejmo vodo in prisluhnimo njeni govorici. Prosimo Svetega Duha, da nas po njej uči, spomni, navdihuje in vodi, da bomo mogli dojeti, kako nas Bog ljubi in je navzoč v našem življenju tudi po tej vodi, ki jo zaužívamo. Dopustimo Bogu, da je lahko tako živo navzoč nas. Prosimo Svetega Duha, da nas on uči, vodi in spomni na to, kar se dogaja v Božji ljubezni, ko smemo zaužiti vodo ali smemo biti ob vodi, biti deležni vodi. Ne premišljujmo, temveč glejmo notranje, z notranjimi očmi v Svetem Duhu, poslušajmo in bodimo odprti za to, kar nam želi Oče dati zdaj ob tej vodi. Naj nam bo dano dojeti, kako je voda Božji dar in kako nam jo Oče daje, da bi lahko živeli zemeljsko življenje in nakaže svojo zastonsko ljubezen prav po vodi, ljubezen, ki nikoli nikogar ne izključi. In tudi voda nas ne izključi, vedno nam je na razpolago. Jezus sam pravi, da Oče daje drž vodo vsakemu človeku. Vanjo je ob stvarjenju tisnil in tiskuje trjočo se ljubezen, da je tudi voda pripravljena dati za nas vse, kar je, da bi lahko bili mi lahko živeli, da bi lahko bili očiščeni, osveženi. Po njej nas vabi, da tudi mi postali Božji dar za druge, da bi tudi drugi bili deležni tistega, kar potrebujejo, da lahko bolj polnosti živijo. Želim vam lep večer in lepo nadaljevanje priprave na advent in da bi se vedno znova zavedali tega čudovitega daru vode in Božji ljubezni, ki se potem po njej razodeva. Blagoslavljam vas in želim vse dobro še naprej.